Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjeti. Smrtna duša je, Boris vam odgovori. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, dober večer v oddaji Kdo vam laže. Povolilne analize se sledijo dan za dnem in jaz sem se lotil zadnje tarče, kjer so tako vladajoči kot opozicija nekako pokazali svoje prave barve. In predvsem izrekli celo vrsto neumnosti, govorim seveda o vladajočih. Tako da gremo lahko lepo po vrsti. Matej Arčon je predstavljal barve svobode. Žal, zelo, zelo podcenjujoče do volivcev, če uporabim te besede. Kakorkoli, gremo kar na prvo izjavo. Volivci imajo prav. Seveda je pa vedno potrebno gledati z konteksta, kaj je gibanju Svoboda, ki ima seveda zelo zahtevno nalogo, zelo zahtevne izzive, ki so pred nami, reforme, ki jih peljemo in pri katerih ustrajamo. In smo ena redkih in pogumnih vlad, ki se je rotila tako težkih reform. Ja, ljudje smo Zemlje, Arčon in Golob in Gibanje Svoboda, pa z Marsa ali pa iz kjerkoli. Volivci imajo vedno prav. Ja, to drži, ampak Gibanje Svoboda ima pač eno posebno situacijo, ker pelje reforme, ki jih nikoli prej nobena vlada ni upala. Gospod Arčon, katere reforme vi peljete? Kaj peljete? Dve leti. Ste na oblasti. Že malo več, ne? 1. junija je bilo 2 leti, ki je bila vlada polna. Peljete reforme. Kaj ste naredili? Kje so rezultati? Pol mandata je za vami, oziroma več kot pol, zato ker vemo, da se mandat zmeri malo skrajša. Vi govorite o tem, da imajo volivci prav. Ja, volivci imajo prav. Volivci so rekli, vi niste naredili nič. Dali smo vam poln mandat, res, da imate večino v parlamentu, da delate, kar hočete, in naredili niste nič. In rezultat evropskih volitev ni zgolj, vse je v redu, ampak to je trend prostega pada Gibanja Svobode, solatarja oziroma cvetača men. Ali kako bi mu rekli? Kako rečemo človeku, ki se med polčasom nogometne tekme slika s karfiolo? Ali cvetačo? A imamo to režija? Dajmo to pokazati. Se pravi, Robert Golob, karfiola men, cvetača men, groza od groze. Ja, takole, ne. Med polčasom gre človek in ulovi eno karfiolo, ker on namreč karfiole ne nabira, on jo lovi. In to je ta zagnanost v reformah. Bom to sliko še parkrat pokazal, ker se mi zdi, da je tako idealen opis prioritet našega predsednika vlade. Zdaj, če bila zraven še Tina, bi bilo to, ampak Tina, karfiola in vse ostalo. Karfiola ali cvetača, da me ne boste narobe razumeli. Gremo pa naprej na glasno govornika, tako bi rekli naši bratje Hrvatje, sicer pa tistega človeka, ki govori v imenu vlade, Mateja Arčona.
Jaz sem trdno prepričan, če bi dali za nosilko liste Urško Klakočar Zupančič, bi mi dobili zagotovo kakšen mandat ali dva več. Ja, ja, absolutno. Če bi bila Urška Klakočar Zupančič na listi Gibanja Svobode na številki ena, bi dobil kakšen mandat ali dva celo več. Če bi dal Urško, bi dobil 4 mandate. Ne ga srat. Ne ga srat. Ne morem verjeti. Urška Klakočar Zupančič bi zagotovo pritegnila trume voljivcev, ki bi rekli, če pa Urška kandidira, gremo pa mi. Edina logika v tem je, da bi rekli, da čim prej ni več predsednica državnega zbora. Zakaj bi ljudje volili Urško Klakočar Zupančič, ne vem, ampak kar 2 mandata več bi dobili. Lejte, zdaj gospod Arčon, gospod Golob, gospa Vesna Vukovič, kdorkoli že strateg Gibanja Svobode, zakaj tega niste naredili? Če je tako enostavno, daš Urško Klakočar Zupančič, pa dobiš 2 mandata več. Bravo. Ampak pustimo, gremo naprej. Te argumentirane razlage poraza so zelo enostavne. Ne? Tako da, poglejmo. In tako kot vi pravite, tudi jaz pravim, volivci imajo vedno prav in volivci so dali prav Slovenski demokratski stranki. Gospod Arčon, gospod Nemec? Ja, absolutno se ne strinjam s tem pogledom, ko enačite podporo vladi z rezultati seveda na volitvah. Kaj je rekel? Čakajte malo. Arčon, jaz ga poznam še iz rokometnih časov, ne? Nikoli se ni tako butast pogovarjal, ko se zdaj pred kameram. Ne vem, zakaj mu je to treba. Čakajte. Podporo na volitvah ne enači z podporo vladi. Ja, kako drugače pa volivci sporočijo vladi, da so zašli, da delajo slabo in tako naprej. Lejte, volivci so šli na volitve, dali so 4 mandate od 9 SDS-u in zgolj 2 Gibanju Svoboda. Gibanje Svoboda je izgubil 250 000 glasov od državnozborskih volitev. Če upoštevamo nižjo volilno udeležbo in tako naprej, je tudi izgubila neki SDS, ampak samo 70 000. Se pravi, 180 000 glasov več je izgubilo Gibanje Svoboda, ampak on ne bi enačil podpore na volitvah podpori vlade. S čem pa se meri uspešnost vlade kot za podporo volivcev na naslednjih volitvah? In tudi, ko boste na državnozborskih volitvah popušili ali po slovensko, če rečem, pokadili in boste dobili komikej glasov, če boste sploh prišli v parlament, boste rekli, to ni zato, ker je vlada slabo delala, absolutno ne, to je zato, ker je, kaj pa vem, bil vpliv zvest, ne vem, odkje vam to. No, to je to. Ampak pomembno je, da Gibanje Svoboda pelje eno čisto drugačno politiko. Mi peljemo drugačno politiko, ja. Naša politika je politika vztrajnosti in poguma. Naša vlada je edina vlada, ki se je lotila tako temeljitih reform, kot so plačna reforma in zdravstvena reforma. Edina vlada, to je vlada poguma, ki pelje temeljite reforme. Ok, 2 leti so mimo. Evo, nagradno vprašanje za moje gledalke in gledalce. Katero reformo je speljala ta vlada? Pravilen odgovor, se pravi, nekdo, ki bo navedel vsaj eno temeljito reformo, dobi iz naše založbe, kar hoče. Katerokoli knjigo, katerokoli izdajo, karkoli si zbere, dobi, mu pošljemo brezplačno. Prvim trem, ki bodo vedeli našteti vsaj eno temeljito reformo, ki jo je izvedla ta vlada, evo, dobite novo knjigo Alejandra Penja iz Kluze, ali pa 1994 afero Depala Vas oziroma zaroto Depala Vas, ali pa Tiger se vrača, ali pa magazin, Demokracija magazin, LGBT zadevo, ali pa Nova 24 magazin, karkoli si boste zbrali, če znate našteti eno, ne 2, ne 3, ne 5, to nismo zahtevni, eno reformo, ki je izpeljala ta vlada. Tako da vidimo, kaj je to, ta pogum, da vidimo te vlade, kaj vse so naredili.
neka čist drugačna politika, mi smo pogumni in ne delamo nič. Mimo grede, zadnja vlada Janeza Janše, ki je odpeljala poln mandat, to je bilo leta 2008, je izpeljala plačno reformo, tako da ne boste mislili, da ste prvi in edini. Podrobnosti in detajli v argumentih in dokazih, ki vas ne zanimajo očitno. Ampak gremo naprej. Kaj pa pravi na to Matjaž Nemec? Tisto, kar je za razumeti v tem trenutku, je, da to gre za resno opozorilo. Naša vlada mora očitno svoje obljube začeti realizirati in spremeniti predvsem odnos med seboj in odnos do državljank in državljanov. To je dejstvo. Če ne bomo odkrito govorili o tem, bomo samo čakali na to, kar govori gospod Tonin, da čez eno leto bomo naredili bilanco in se pripravili na volitve in bo teh tako imenovanih reform zelo malo izpeljani. Bravo. Evo, Matjaž Nemec, intelektualec leta, človek, ki ne bom povedal kaj, ampak evo, socialni demokrati so prišli k pameti. Mogoče začasno ali pa je to nenavadno, ja, ugotovili so, da ta vlada v dveh letih ni naredila nič in vse, kar ima za pokazati, so prazne obljube. In da v kolikor se ne bodo zresni ali pa začeli delati, čez eno leto, se pravi tik pred volitvami, ne bodo imeli nič za pokazati. Bravo, Matjaž Nemec, se iskreno opravičujem, da sem vas, če sem vas kdaj, pa kdaj tudi v vrstu med intelektualce neopravičeno, očitno ste najbolj brihten v tej vladi. Zdaj, je to težko, ali ne, si ovrednote sami, ampak lahko si pa mislimo, kaj si mislimo o vladi, v kateri je Matjaž Nemec glas razuma. Ne vem, ampak poslušmo ga še enkrat. Da je konc igrc, da če se ne bomo poenotili, da ne bomo iskreni drug do drugega, da si bomo pomagali, ne pa metali polene pod noge, to, kar doživljamo mi zadnje 6 mesecev, pa ne samo od opozicije, da ne bo nesporazumov. Opa, koalicijski partnerji mečejo drug drugemu polena pod noge. Ne samo opozicija. Le kaj se je zgodilo po 2 letih, da ni kriv Janez Janša? Nekaj je šlo hudo narobe. Nekaj je šlo bolj kot zgolj hudo narobe. Da poslušamo javno, kako si opozicijski partnerji mečejo polena pod noge. In prišel je, po 2 letih je prišel trenutek streznitve, to smo mi napovedovali, to sem jaz napovedoval. Ja, prišel bo čas, ko se ne boste mogli več zgovarjati na Janeza Janšo. In ta čas je prišel, popušili oziroma po slovensko pokadili ste volitve in zdaj bo treba nekaj narediti. Najhujšo od vsega, treba bo začeti delati. Kaj ne da? Matjaž Nemec. Ko je pa premier Golob vsak dan prišel za novimi in novimi obljubami. In to gre opozorilo predvsem njemu, kot partnerju, kot prijatelju, da se moramo začeti ukvarjati predvsem sami seboj, ne pa z drugimi. Kako bomo Tomec, gospa Vrečka. Onemogočili. Ja, bravo, Matjaž Nemec. Mi je všeč, ta človek mi ratuje všeč. Zakaj? Ker je iskren. Ker je edini iz koalicije, ki si upa reč Bobu Bob, ki si upa reč Robert Golob je blefer, ki samo obljublja in si izmišljuje in nič konkretnega ne naredi. Bravo, kapo dol, Matjaž Nemec. Nikoli si nisem mislil, da bom tako hvalil Matjaža Nemca, ampak Matjaž Nemec je v tem trenutku moj najljubši koalicijski politik. Zakaj? Ker je povedal to, kar vsi vemo, da je Robert Golob nesposoben, blefer, ki v življenju ali pa vsaj v tej vladi ni naredil še nič, razen praznih obljub. Bravo, čestitke Matjažu Nemcu, gremo naprej. Za Levico je glas za pravično družbo, za solidarnost, za strpno družbo in za prihodnost. Je bil pa drag glas, ne? Če kdo misli, da nima uspehov v teh vladi, more govoriti to zase. Levica vozi 3 ministrstva in mi imamo uspehe. Sprejeli smo zakon o dolgotrajni oskrbi, sprejeli smo reformne stvari v zakonu o delovnih razmerih. Prav kar smo zagotovili za stanovanja v naslednjih 10 letih 1 milijardo evrov, sprejeli smo cel kup zakonodaje, ki je čakala. Bravo.
bravo, Levica. Kaj ste naredili? Vi imate same uspehe v tej vladi, se zato so vas ljudje tako nagradili na volitvah, da niste dobili, da ste komi 30 jurjev glasov dobili. Kaj ste naredili? Sprejeli ste zakon o dolgotrajni oskrbi. Zdaj, če ste mogoče pozabili, zakon o dolgotrajni oskrbi je sprejela Janševa vlada, še preden ste se vi prodali v koalicijo. Pa ste ga vi preklicali, pa sprejeli novega, ki ne dela, danes ne dela. Katastrofa je dolgotrajna oskrba. Domovi imajo cele štuke prazne, zato ker ni ljudi. Vi ste pa sprejeli zakon. Ne deluje. Zato hočete uvesti eutanazijo. Sram vas bodi. Ljudje hočete pobijati, zato ker ne morete poskrbeti za njih. Ne mi govoriti o tem, kaj je Levica naredila. Kaj ste zagotovili milijardo za stanovanje? Nič niste vi zagotovili. Vi ste rekli, da boste dali milijardo. Od koga? Od kje? Komu boste vzeli? Ja nam, davkoplačevalcem, boste vzeli. Ljudem, ki trdo delajo, garajo, da plačujejo davke, boste vzeli. Pa, ka boste gradili državna stanovanja, pa dejte ga srat. Kradli boste. Kar jezen ratan, ko poslušam Levico, kaj vse je naredila, nič niste naredili. Vi ste navadni paraziti. Nihče še od vas nič v življenju ni ustvaril, da vam bo jasno. Nič niste ustvarili. Vse, kar znate, znate se napihvati z našim denarjem. Okay. Gremo naprej na Arčona. On je bolj pameten, kot Asta Vrečko. Tam, no, če smo iskreni. Zelo sem pa, ne bom rekel razočaran, presenečen nad retoriko kolega Nemca, ki se poznava že precej let. Ne. Jaz mislim in sem prepričan, da v partnerskem odnosu, v odnosu med koalicijskimi strankami ne gre javno kritizirati ostalih koalicijskih partnerjev, pač pa, da si take stvari poveš na štiri oči. Se ga je malo dotaknil, ne? Se že dolg poznava, ne? Ne gre javno kritizirati koalicijskih partnerjev. Ja, kaj pa počne Golob ves čas? On, vsi drugi so za nič, sam on je dober. In Nemec, še enkrat, lejte, vsa pohvala, Nemec je enkrat za spremembo povedal to, kar je res. Robert Golob je narcisoidni sociopat, ki nima občutka z realnostjo, ki kaže sebe slika z karfiolo ali cvetačo, režija, imamo to sliko. Poglejmo, kdo je Robert Golob v resnici. Evo ga, Robert Golob, levo, desno, cvetača, če kjer mu ni jasen. To je naš predsednik vlade. A damo kak komentar? Ne bom devil komentarja na take slike, ampak to je naš predsednik vlade. In ja, njega je treba javno kritizirati, tudi Matjaž Nemec pravilno, da je povedal, da je Robert Golob popolnoma nesposoben, da če prevedem to, kar je on se povedal, vas je zagledan oziroma narcisoidni sociopat. Tako da vidimo. Evo, Matjaž Nemec, človek, ki ga vsak dan bolj cenim in ki je sicer zmagal kot intelektualec leta v naši oddaji po glasu ljudstva, ljudje ste tako zglasovali, ampak ne pozabiti, Matjaž Nemec je v tem trenutku glas razuma te vlade. Karkoli si že mislimo o njem. Da. Čez dva meseca bomo imeli revizijo enega letnega dela vlade po poplavah, kaj je ta storila in seveda tako kot vselej, ko je zdaj nekoliko dvigne glavo, od nikje prileti. In tokrat je že začelo leteti. Gospod Arčon, tole se mi zdi, da leti na vas, če sem prav razumela. Lejte, jaz se nisem videl niti na enem sestanku koalicije, kjer se res odkrito in iskreno pogovarjamo. Ne vem, od kje dobiva te take in drugačne namige. Me žalosti, da tako komunicira z koalicijskimi partnerji. Pač to je njegova retorika, njegov obraz in jaz mislim, da je prav, da se pogovorijo v njihovi stranki. Mi imamo res korekten odnos. Čakajte malo. Matjaž Nemec je rekel, kmalu bo eno leto od katastrofalnih poplav in nič nismo naredili. Mislim, nič nismo naredili kot koalicija, kar je dejstvo. Nekaj malega se je naredil, ampak za ljudi bore malo. In odgovor Arčona je, me žalosti, da tako komunicira
Nemec, ne vem kam je, mi na koalicijskih sestankih se imamo radi in se objemamo, ne vem kaj še vse počnejo, košujejo, v glavnem vse super, oh in sploh. Dragi moji, dejstvo! Zdaj le bo kmal 1. avgust, kmal bo eno leto, nič niste naredili, ene hiše niste zgradili za poplavljence. Dejstvo, ne vi zdaj mojega glas razuma napadati tukaj. Vas ni sram, Arčon, Matej, kaj to delaš? Matjaž Nemec je povedal to, kar je res. Naredilo se ni nič, so samo obljube, za poplavljence se ni poskrbelo. Pika, to ni stvar komunikacije znotraj koalicije, to je dejstvo. In ne, zdaj bom pa se, ga bom pa jaz branil. Tako da, Matej Arčon, nehite blefirati, priznajte, da ste nesposobni, oziroma, da je nesposoben vaš predsednik vlade in da niste naredili nič. Pika. No, zdaj pa Asta Vrečko bo pa ona povedala, kaj je pa Levica vse naredila v tej vladi, ker te so pa res sposobni. Glejte, v času od leta 2015 do 2022, ko so bili kolegi tudi v različnih vladah, je bilo za javno stanovansko gradnjo in politiko dano v Sloveniji 14 milijonov. V času te vlade 51 milijonov. Projekti se gradijo po celotni Sloveniji in imamo jih še, da se bodo gradili. Kako to? Seveda, zato, ker se bo napisal končno po 30 letih sistemski zakon, ki bo zagotavljal 100 milijonov letno za stanovanja. In odkje denar? Seveda, integralni proračun je sestavljen tudi iz davkov. A se vam zdi prav, da ljudje plačujemo davke, tako treba jih imeti za javno zdravstvo, javno šolstvo, za kulturo, za starejše in seveda tudi za stanovanje, kar je človekova pravica, kar imamo tudi zapisano v ustavo. Stanovanje je človekova pravica, zapisano v ustavo. Lejte, jaz sem toliko nesramen, da sem šel gledati ustavo in nisem našel, da je stanovanje človekova pravica. Našel sem, da pač seveda je treba zagotoviti dostojno življenje človeku, ampak za nikar tako, da država gradi stanovanja. Vi ste zagotovili 51 milijonov za gradnjo stanovanj, pa se pol boste pokradli, se vemo. Kam bo šel ta denar? Kakšna stanovanja vi gradite, pa kaj je z vami? 51 milijonov in vi se hvalite z 51 milijoni za stanovanja. To je manj kot ena železniška postaja v Novi Gorici. Trikrat, skor štirikrat manj kot železniška postaja na Jesenicah. Pa kaj z vami? Hvala Bogu, da ne date več. Zdaj ste, vi v nekem programu boste zagotovili 100 milijonov na leto za državna stanovanja. Ja, davkoplačevalci bomo to plačali. A nas kdo kaj vpraša, hočemo mi graditi neka socialna stanovanja, državna stanovanja? Lejte, kaj treba narediti, dragi moji. Treba je sprostiti gradnjo stanovanj, pa bo mir. Razbremenite plače mladim, pa si bojo sami gradili stanovanja, hiše in tako naprej. Sprostite zasebno gradnjo. Sam to je treba narediti, pa bomo imeli vsi stanovanja. Kakšne neumnosti. Ne, davki niso zato, da jih vi poberete, pa jih delite, kjer mu hočete. Ne. Davki so zato, da se zagotovi osnovno funkcioniranje države. Vse ostalo bo vsak za sebe poskrbel. Jaz vam povem, da Slovenci znamo graditi hiše še marsikaj drugega. Sam naj država ne pobere pol ali pa še več. Pa se nas lupte k banane. Poberete ves denar in ko nam nič ne ostane, bote vi socialna stanovanja. Vi bote gradili, pa vi niste sposobni ptiče hiše zgraditi. Kaj šele stanovanja? A ste v življenju že kaj ustvarili? Sam to me zanima. Razen kakve čudne fotke v fotopabu, pa da ne govorim, ne grem v te podrobnosti. No, ok, ajde. To še ni vse, je rekla Asta Vrečko in je imela še nekaj zapovedati. A je prav, da imajo ljudje stanovanja za špekulativne naložbe, milijonske naložbe, medtem ko mladi ne morejo do stanovanj? Ali je prav, da v Sloveniji se ne da priti do najemnega stanovanja, da se je v 30-ih letih, sploh pa v zadnjih 10-ih letih, vlagalo izključno v luksuzna stanovanja? Pa kdo je to vlagal?
A je prav, da imajo ljudje milijone, en pa nima stanovanja? Kaj je to povezan? Razen, če ta milijone ukradil, če jih je zaslužil, zaradi mene naj kupi tavžen stanovanj, če lahko. In to, da mladi nimajo za stanovanja, ni krivo to, da ima nekdo milijone, ampak je kriva vaša socialistična vlada, ki obdavči osebne dohodke tako močno, da ne ostane človeku nič in ne more kupiti stanovanja. Vam povem na konkretnem primeru, v zlobni kapitalistični nizozemski lahko mlad par, pod 30 let stara oba, dobita 100% kredit in kupta stanovanje v glavnem mestu Nizozemske. Brez težav. V Sloveniji to ni mogoče. Zakaj? Zaradi vaših neumnih idej. Niso problem bogati. Problem je požrešna država. In vi ste sinonim za požrešno državo. Hodite po svetu, po najdražjih hotelih, privošte si, potujete okol, plačujete nekoga, ki nič ne ustvarja. Imate tam na Ministrstvu za kulturo, plačujete ljudi, ki niso nič prispevali k slovenski kulturi in tukaj se denar zgublja. Ampak pustimo to, evo, poglejmo živčno Asto vrečko do konca. Zgrajenih pa je vsako leto 1600 stanovanj. Napovedali smo jih 5000, da jih bo zgrajeno 20000 do leta 2030, gospod Tonin. 20000 do leta 30 in 100 milijonov letno. Jaz mislim, da bolj, da država neha delati stanovanja, bolj, da ljudem omogoči. Koliko ste zgradili, gospod Tonin, ko niste namenili niti enega evra za javno stanovanjsko gradno? Ko niste namenili brez nervoze, gospa, brez nervoze, kar umirjeno. Tako da to, kar pa je do sedaj bilo namenjeno, je pa že 51 milijonov. 51 milijonov, sem že rekel, to niti ena železniška v Novi Gorici ni. Ampak gospa je živčna, je rekla, 1600 smo jih zgradili na leto in do leta 2030 jih bo zgradila 20 tisoč, čak da zračunam, to je 1624, to je eno leto, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 7 krat 1600 je čez pavc kok 15.000. Kako? Itak, da je brez veze, ker lažejo, koliko usta odprejo. Koliko denarja smo mi namenili? A vete, kaj bi, evo, jaz bi rekel bravo, Asta Vrečko, če bi šlo to iz vašega denarja, ki ste ga pošteno zaslužili. A vete, kdo je za mene frajer? En Ivo Boskarol, ki svoj denar ulaga v stanovanja. Pa ena Krapovič, pa Štrancar, pa tako naprej. To so ljudje, ki so zaslužili svojim znanjem, svojim trdim delom in zdaj nekaj ustvarjajo. Vi pa delite denar, ki sploh ni vaš. In se napihujete, koliko je dal Tonin, pa koliko ste vi dal. Nič niste dal. Vete, koliko ste dal, Asta Vrečko, vi? Nič. Ker to ni vaš denar. Vi ste dali mogoče za lisice v fotopabu, ali ste jih pa tudi tam dobili za ston. Vse ste navajali, za stonkari, vse za ston, vse je naše. Zato pa tako živimo, kot živimo. Zato ta družba ne more napredovati, ker vse naše, ker prijete vi na oblasti, vse vaše. Nič ni vaše, ker nič niste ustvarili. Evo, to je to. Noč, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se jutri v živo. Hvala lepa in lahko noč.